Zdaj, 70 centimetrska PSK postaja zgleda en malček stran pod tukaj. Ne? Zakaj ne razvijem mnoga protokola, pa zakaj ne uporabiti ARM9 ali Blackfin ali Motorola Coldfire ali drugi nov procesor. Ne? Zakaj tega ne počnem, pa zakaj ne popravim še tistih napak v softveru, kar jih je še nekaj znanih, zakaj grem čisten drugi razvoj. Ja, razlog je tukaj nekje drugje. Ne? Zaenkrat imamo na 70 cm področju zelo veliko srečo. In ta sreča je v temu, da so pri Telsimi kupili falš serijo čipov in da mobitelu WiMAX na 70 cm ne dela zaenkrat še. Ker če je tista serija čipov pri Telsimi delala, smo mi imeli čez celo 70 cm področje WiMAX. In veste, da mobitel je za dost velika firma, da lahko podkupi katerakoli državnega uradnika, da si bo tu frekvenčno področje preboril. Tako da, mi tukaj z 70 cm področju moramo nekaj ukrepiti, moramo nekaj narediti in moramo pokazati, da tu frekvenčno področje dela in da ga uporabljamo. In tu je bil razlog, zakaj sem se lotil 70 cm postaje. Drugač, tak moj privaten razlog je tudi ta, da stvari zmerom ne delijo tako, kot bi mi radi. Jaz imam sicer na dobro lokacijo na Lovski koči, z Jagri smo v dobrimi odnosi, samo tisti Jagri imajo ena električarja mojstra, ki oni, kadar se njemu zdi, odklopi elektriko. Kdaj jo bo nazaj preklopil, se ne ve, oni odklopi, ker pač nekaj žice premenjavo. Ne? In jaz sem takrat brez vsega. Ne? In moram priti ven iz moje luknje, tam, kjer stanujem, moram priti ven tudi takrat, kadar na Lovski koči ni elektrike. Zdaj, ni važno, ali je na Lovski koči montiran nebrezhiben protokol, ali je X25, ali je wireless, ali je tu laser. Nobeno od teh opisanih reči brez elektrike neče delati. Ne? Ja, zdaj, 70 cm postaja, načeloma ZIF BPSK postaja so vse glih. Vemo točno, kaj potrebujemo in kako bi mi te stvari naredili. Lahko tu naredimo iz germanjevih tranzistorjev, če so frekvence zadosti nizke. Če imamo zadosti denarja, lahko damo 5 milijonov dolarjev za en mask set, eni, čip, eni firmi, ki izdeluje čipe in za 5 milijonov dolarjev nam bojo tu oni spravili na en sam čip. Ne? Sam paste, 5 milijonov dolarjev, tudi če vi prodaste en milijon telefonov, je tu še zmeren 5 dolarjev strošku na en sam telefon, kar je preveč. To je silno draga stvar, si narediti čip. Zato mi moramo poiskati zdaj eno tukaj eno umestno pot, kaj naredimo, kako načrtujemo takšno postajo. Ne? Kar bi takšna postaja omogočila, namen je tukaj zveza tista brez optične vidljivosti. Ne? Nimamo vidljivosti vmes, rabimo, hočemo pa imeti dostop do našega omrežja, dostop do interneta, mogoče tudi dostop do mobilne postaje. In kako takšno stvar narediti, se bomo pogovorili zdaj v tem predavanju. Ja, načrt, vidite, ni nič novega. Razen PLL-ja, mogoče naše stare tiste ZIF postaje, ki jih poznate, so imeli vse kristale in množilne stopne, ampak razlog za to je več kot samoumeven in sicer ta PLL je treba izredno dobro oklopiti. Če imate vi kakršnokoli modulacijo tem, ki prihe ven iz antene, če tisto udari nazaj v PLL, boste v PLL-ju dobili frekvenčno modulacijo. In tega vsi ljudje ne vejo. Rečemo, jaz vam povem iz drugega sveta, iz letalskega sveta. Če imate letalo, nikar ne kupiti avstralske postaje za letalo, ker nobena avstralska postaja ni oklopljena, pri vseh tistih postajah je modulacija nerazumljiva, ker jo boste enkrat dali v letalo. So sicer certificirane, imajo vse štemple, ampak certificirane so na merilni inštrument, ker ste vi z oklopljenim kablem preklopili tisto na oklopljen wattmeter, ker pa vi preklopiste anteno gore, pa konc. In te oklope je treba zelo dobro razmisliti. No, ljudje, ki delijo čipe, tisti mask set za 5 milijonov dolarjev, vključuje tudi to, da bojo te ljudje, ki čip načrtujejo, da bojo načrtovali čip pravilno, da na njemu ne bo med sebojnih motenj. Na čipu se to da narediti, ker je dosti dobra tehnologija. Če pa mi sami delamo, moramo mi sami o tem voditi računa in jasno, ta prva stvar je, ta prva naloga je, kako narediti frekvenčni sintetizator. Ne? No, tukaj je zdaj ta moj načrt, kjer v tem načrtu sem dodal nekaj fint, stupam, da najdem miš zdaj, kam je šla. Ta miška je tukaj, da pokažem en malo stvari, kje je kaj na tej, tej sliki tukaj gor, o, da vidimo. Jaz sem se odločil, da naredim VCO na polovični frekvenci od izhodne. Zakaj? Zato, ker na polovični frekvenci je zahteve za oklapljanje so toliko nižje, se pravi. Predvsem se reši zahteve oklapljanja,
ena ločilna stopnja, pa množilnik za dva frekvenco, da dobim izhod tukaj ven. Ne? Se pravi, VCO na polovični frekvenci in naredim nekako PLL. Ne? PLL ima svoje težave. In sicer kaj? Danes imate čuda PLL čipov, taki z zunanjim VCO-jem, taki z notranjim VCO-jem, taki celo z notranjim sitom. Jaz mislim, da o teh PLL-jih bo še govora na naslednjem risu, ker bomo imeli kakšno sodobnejšo postajo, ampak jaz sem tukaj skušal postajo narediti enostavno. Vsi tej PLL-ji imajo eno skupno lasnost, da sam čip sam zase je mrtv ko mrzla skala. In rabi zraven sebe en mikrokrmilnik, ki ga bo sprogramiral. Zdaj, tisti mikrokrmilnik ob resetu se lahko zažene, lahko se ne zažene, lahko te majhni zelenih lih takrat pošljajo en visokoenergetski delci in pokvarijo uno lokacijo v pomnilniku in bo vpisal napačno frekvenco noter. Če ga pustimo ta mikrokrmilnik, da stalno laufa, bo delal motne na sprejemu, na oddaje, pa možno se še na obejh. Tako da, tu je vir težav in se nekaj pa dajmo poskušati narediti stvari z na kakšen drugačen način, se pravi, en tak, kot stari PLL iz CB radijskih postaj, kjer so imeli kar s preklopnika speljano nekaj žic na čip in s tistimi žicami ste izbrali kanal od CB postaje. Ne? Ja, pač narediti sam čip, ne? Spet, dobro, ne da delih 5 milijonov dolarjev v firmi, pač pa uporabiti programirljivo logiko. Ne? Kaj se da spraviti v eno našo altero? Ja, niso altere glih tisto, kar bi se človek želel. Dobiste jih v treh hitrostnih razredih, 100 MHz, 140 MHz, pa 220 MHz. No, 220 MHz bi bila najhitrejša, tudi najdražja, ne? Bi bila mogoče uporabna z na polovični frekvenci, 440 polovice 220, ne, če smo rekli VCO. Ja, je potreben malček razmisliti, kaj v te alteri naredimo, no? In hec, jaz sem šel tu altero zdaj pa mrcvariti, mi moramo v alteri narediti celo vrsto analognih funkcij tukaj noter. Moramo narediti z altero oscilator z kristal, kar je analogna funkcija. Moramo narediti fazni primerjalnik, analogna funkcija. Moramo narediti vhodno stopnjo z preskaler, preskaler, kar je tudi, se pravi, celo vrsto analognih funkcij, kar se tukaj glih, ni tu glih običajen način uporabe programirljive logike. In mene so me rekli, ja pa zakaj Matjaž si toliko nezadnjaški, da rišeš načrt, da ne napišeš teha s formulami v kakšnem jeziku za programiranje programirljive logike. Ja. Prosim, dajte mi on jezik, s katerim se da programirljiva logika uporabiti na tak način, kot kar teha proizvajalc ni predvidel. Ne? Mi tukaj točno to počnemo. Ne? No, in kaj smo zdaj naredili? Se pravi, oscilator, preprosto oscilator z inverteri. To je bil prvi poskus. Ne? Prvi poskus je bil narediti tukaj oscilator z takt z inverteri. In ta stvar se je obnesla in z navadnimi kristali in z obertonskimi kristali. Ideja je tukaj najti ten kristal, ki more zadostiti naslednji zahtevam. Da se ga da povsod kupiti, da njegov harmonik ne pade v področje 430 do 440 MHz, noben harmonik, in da je frekvenčno zelo stabilen, ker PSK zahteva zelo veliko stabilnost. In vsem tem trem zahtevam zahteva ustreza kristal za 25 MHz. Ne? Zakaj 25 MHz? Zato, ker tu je kristal, ki je z Media Independent Interface od Etherneta. Če ta kristal fali več, kot krstu PPM, gre Ethernet faliti. Ne? Ethernet ne dela več, Ethernet zahteva zelo veliko, zelo ostro toleranco na takto, se pravi, dober kristal imamo, ta je za Ethernet, 25 MHz čez množiste je lahko 425 ali pa 450, noben ta harmonik napade v 430, smo rešili to drug problem, in 25 MHz kristal, greste do volka, pogledaste šaro z odpada, ki jo prevleku in ha odciniste z enha starega ruterja dol, ne? Tako se ga da dobiti, ne? Tako da tu se vse dobi, ne? Tako da je to rešitev, imamo 25 MHz, no in še ta 25 MHz to lepo lasnost ima, da je tu ni obertonski, da je na osnovni frekvenci, se pravi, ne bo treba tuljavc. In tukaj je gori narejen delitelj z 500, ki iz teh 25 MHz naredi ven 50 kHz. 50 kHz je primerjalna frekvenca, zakaj? Zato, ker smo rekli VCO na polovični frekvenci, pa še preskaler bo delil z 2, preskaler ta, fiksno delil z 2, tako da je 200 kHz kanali ratio na zadnje, kar je za 1 megabitno postajo. Za 1 megabitno postajo je tu lih ta pravi korak 200 kHz kanali. No, preskaler je stvar zase. Jaz sem tukaj poskušal več različnih stvari pri preskalerju, ne? In ugotovil naslednje.
Zavisi dosta od tega, na kakšen način altero uporabljaš. Ali uporabljaš gole JK flip-flope, kar so osnovne makrocelice v alteri, ali uporabljaš še uno logiko, ki je odspredi. In tista logika sem ugotovil, da precej upočasni stvari. Poskusil sem delal z 140 MHz na 7 nanosekundno altero. No in skaže se, da če greste z eno zelo komplicirano logiko, bo ta 140 MHz altera delala do 200 MHz. Če uporabiste goli flip-flop, ima ta dost višjo mejno frekvenco, bo prišel do 300 MHz, če mu en TTL signal pripeljeste, ampak spet, če ponucaste analogno funkcijo in mu lasten bias zgenerirate z enim inverterjem, ki je v resnici vjezen na zadnje na načrtu tukaj, ta inverter je tukaj pri kvarcu, je vjezen preko upora, pri analognem vhodu, tukaj preko tega upora vjezen, da da pravi bias, se da priti tudi do 400 MHz. Spet analogen trik, ki ga je treba izmeriti, ne? Ne? Tako da z analognim trikom pridemo do preskalerja, ki je sposoben delati celo do 400 MHz, tako da za naših 200 MHz tukaj imam dost veliko rezervo in analogen preskaler gre potem v programirljivi delilec tukaj, ta ima 7 vhodov tukaj, 7 vhodov nastavim 128 kanalov po 200 kHz, je tu 25 MHz, ne? 25 MHz se pravi 422 do 426 MHz, od 422 do 448 MHz se da frekvenco tukaj nastaviti, to končno frekvenco, ki nazadnje pride s takšno rešitvijo. Ne? No, gremo naprej, še drugi analogni triki so tukaj noter. Ne? Charge pump je narejen tako, kot je običajno narejeno z dvemi D-flip-flopi, ampak ta charge pump rabi tukaj gor reset obeh D-flip-flopov z eno zakasnitvijo. Tudi ta zakasnitev je narejena čist na analogen način in sicer, če se pogledamo tukaj na črt, ta zakasnitev je narejena tukaj gor z tem uporom med eno tačko in drugo tačko. To je analogna zakasnitev reseta, zato da charge pump nima mrtvega hoda, nima lufta, ne? Nima histereze. To je spet analogen trik, kako se to stvar naredi, in spet analogen trik ponucen v programirljivi logiki. Nič od tega ne ste našli v tistih višjih jezikih za programiranje programirljive logike. Tukaj morate malček analogno razmišljati, kako ta čip izkoristimo. In s tem čipom se da narediti res dober PLL. No, kar pri charge pumpu, da je ta charge pump res dober, da se sicer tu direkt vjezati na VCO. Ves sem dal še en integrator z enim operacijskim ojačevalnikom, zato, ker se da te stvari na malček boljši narediti, kako sem hotel res top performance PLL tukaj. In tudi operacijski ojačevalnik ni vseeno, kar je en navaden tak, ki je za 1 MHz pasovne širine, sicer dela tukaj. Vjez je dela z njim, ampak se da z osciloskopem videti, da tu ni tu, da tu ni ta prava stvar. Pač pa, kar se da narediti, ta je 8 MHz, opa 27, sem pravil tudi 50 MHz, pa ni bilo razlike, tako da nekje 10 MHz bi tukaj priporočil za operacijski ojačevalnik, da se da taka stvar noter. No in tu je naš PLL, ki da zdaj tukaj ven svojih na izhodu da tukaj svojih 5 mW, ne, na končni frekvenci še zmažilno stopno. Jasno, ta PLL, zdaj enostranska tiskaninica tukaj, če gremo. Tukaj še da povem, v PLL-ju sem porabil kar precej makrocelic. Vidite, vse celice, ki so pobarvane, sem še 200 ostali prazne. Ne? Vse celice sem porabil, noter, ker je tukaj razmeroma dost flip-flopov in so uporabljeni tudi na tak čuden način, tudi te analogne funkcije tu ponavadi pokuri, tako da ta altera na 32 makrocelic je hlih za dosti, da ta stvar laufa. Ampak gre. Altera stane pri Farnelu, ki je razmeroma draga firma, približno 1,5 €, ne? Tako da je tudi poceni rešitev. Zelo poceni rešitev cene, od katera koli je PLL čipa. Enostranska tiskanina, sem rekel tukaj, jasno primerno načrtovana, s tem, da izhod je tam na glih, tukaj je izhod na koaksialen kabel. Tranzistor, zelo star tranzistor za VCO, ker za VCO nekje PNP tranzistor, mi smo tukaj zmeraj boljše delali. Lahko je tudi kemija drugačna od NPN tranzistorja. In tranzistor, ki je ravno dober, to je tranzistor, ki ima FTN GHz, ampak je boljši uporabiti slabši tranzistor, ima ponavadi VCO boljši lastnosti. Ne? No, še kako ta stvar zgleda od spodaj, poseljena z SMD. No, in tukaj je mogoče tista novost, ki je tukaj. Zdaj, radiomaterije, vse radiomaterske zveze ima v svojem znaku narisano tuljavo. Ne? Tu zato, ker radiomaterije nočejo navijati tuljav. Ne? Potem je v svojem tistem emblemu narisano tuljavo, no in kaj sem se jaz tukaj odločil? Odločil sem se, da preizkusim samo da tuljave.
Tatuljavce od VCO-ja, te tuljavce tukaj so od Sita, na koncu tudi ta tuljavce od Sita, SMD tuljavce sicer in malček večje, te SMD tuljavce, če jih dobiste z zračnim jedrom, imajo kvaliteto okul 50, kar se da kar koristne stvari narediti. Kvaliteta 50 je že kar dobra za zračno jedru. Metenko, če imate kakšno sferitnim jedrom, ta na koncu, vidite, ta črna je sferitnim jedrom, ta ima nižja kvaliteta. Tako da tu morate, ker nabavljate tuljavce, treba malo pogledati, da so primerne velikosti in koliko je kvaliteta. No, tu pa navadi trgovci z materialom vam znajo te podatke dobiti ven, koliko so za te tuljave. Ne? Razen tega, da te tuljave imamo pa navadi take, ko smo jih nabavili na samih koluta po 1000 kosov, tako da bi mogle biti na razpolago te tuljave. Ne? Če smo jih že natrugali. Ampak s temi tuljavcemi se da dosješti več pomembnih stvari. Dobro, ena stvar je preprosta gradnja, ne? Za lenuha, ki nočejo navijati tuljav. Ne? Se ni toliko težko tuljavo navijati, bolj težko je lak žico pociniti pa na koncih. Ne? To je težje narediti. Ne? No, druga stvar je ponovljiva stvar, se pravi, te tuljave so glih, ne? Če smo jih nekaj naredili. Tretja stvar, zelo pomembna, te tuljave so v notranjosti zelo majhne in jim jo zaradi tega zelo majhno streseno magnetno polje ven. Manj je treba stvar oklapljati. In mi tukaj smo tesno vezani na to, koliko klopa je treba tukaj dati. Mi moramo pregledati, koliko oklopa naša stvar potrebuje. Ne? In oklapljene lahko v krepku zbijemo, če dam take SMD tuljave noter. Ne? Dobro, polje še nekaj tuljav za filtracijo napajena, so te gor so tudi SMD. Ne? Ta je SMD za filtracijo napajena, ta tukaj je SMD za filtracijo napajena, tako da nekaj takih tuljav je. No, na gorni strani ta tiskaninica, vidite, ima tu, ima dobro priključek za cigo PLD, za ga sprogramirati, ima en elektrolitski kondenzator, ker tantalo ni dobro staviti na ravnostno napajanje, radi prebijajo, ima dobro nekaj klasičnih gradnikov, BB105 od VCO-ja, pa tranzistor od VCO-ja, ima tukaj kvarc, trimer za nastaviti frekvenco, ima jumperje, jumper je tukaj za nastaviti, jumperi so za nastaviti frekvenco, ne? Frekvenčen kanal lahko nastavite s temi jumperi tukaj, ki so, ne? Tako preprosta nastavitev, ker gledajte, vse se dalo bi se s procesorja tu voziti, ampak je komplikacija brez potrebe in komplikacija, ki vas dostkrat prinese od tega, da vam na vrhu hriba take stvari zmrznejo, ne? No, naslednja stvar je za razvit oddajnik veriga, dobro, to je še preskusi PLL-ja, ta preskusi, dva PLL-ja sta tukaj vidna, še brez oklopa sta tukaj, res temeljito jih preizkusiti, zakaj, čemu služi ten funkcijski generator? Funkcijski generator služi temu, da z enim pravokotnikom PLL preklapljamo med dvemi različnimi frekvencami in opazujemo prehodni pojav pri vnihanju. To je zelo pomemben preizkus pri PLL-ju. Ne? In zaradi tega bo funkcijski generator je bil na eno od tistih tač kot jumperjev povezan gor, tako da sem lahko gledal, kakšen prehodni pojav se mi zgodi pri preklapu. Drugač pa frekvencmeter pa spektralc. Ne? Tukaj je ta glavna inštrumenta, kar želim to preizkušati. No, zdaj, izhodna stopnja, spet, ta prva rešitev za oddajnik je sračje gnezdo, ne? Tako, ne? Tako da poskušaš narediti oddajnik in zdaj, kaj od tranzistorju je na razpolago za narediti oddajnik? Ja, za ten do par 100 mW prideste s plastičnimi tranzistorjami, ja, ampak naprej se pa stvari en malčko končajo, so tudi dokaj eksotični gradniki postanejo. Ne? Ta je še plastika tukaj, plastika 400 mW. Za naprej postanejo to eksotične stvari, kljub temu, da so stvari šle naprej. Ne samo. Težava je v tem, ker tega trhovci na zalogi ne držijo. Ne? Recimo danes LDMOS tranzistorje so vsekakor tisto, kar bi se človek zaželel. To je super stvar. Ogromno ojačanje, plastična ohišja tudi po ceni so. Ne? Samo trgovci tega ne držijo. Hreste k Farnelu, pa vidite, jih ima še nekaj na zalogi, pa piše do konca zaloge. Ne nabavljamo več tega. Ne? Potem ste opleli, tega ne morate kupiti. Ne? Tako da tukaj pri izhodnem tranzistorju ste rejeni malček znajti, no? In tukaj je lahko en navaden BFR 92 za prvo stopnjo, mešalnik tukaj je kar en tak balančni mešalnik, kot PSK modulator uporabljen, prva ojačevalna stopnja za tem mešalnikem je BFR 92, tu ni neč druga, kot BFR 90 v SMD ohišju, druga stopnja, ja še dobiste danes še v prodaji, kljub temu, da je tu 20 let star tranzistor, BG135, tretja stopnja pa ponucamo nekaj trofejnega, ne, kar smo nekje rešili, ker itak, ali je trofejno, ali je novo, vse je težko zadobiti. Ne. In jaz sem iskal tak tranzistor, da je tukaj preprost za ga dobiti in si pogledamo zdaj, kakšen je načrt te stvari, se pravi, mešalnik, BFR90, no 92 SMD verzija od 90-ke, 20 mW izhoda tukaj, BFG135, 400 do 500 mW tukaj in izhodna stopnja ta TP5015, to je 24 V tranzistor za 15 W iz izhodne stopne
NMT bazne postaje. Tega je danes ogromno na tržišču okoli. Preveč na tržišču je tega. Celo jaz imam kup takih tranzistorjev v enakem ohišju, lahko dam na isto tisko na vezi za 900 MHz. Od zunaj prnes dobiste te stare NMT-je, od zunaj dobiste v glavnem 900 MHz, so razni TP3021, TP3022, TPS1002, ki so vsi v enakih ohišjih in jih lahko tudi tukaj uporabimo. Podobni tranzistori sem za 900 MHz, ga lahko tudi tukaj ponucamo. Ne? No, 24-voltni tranzistor za 15 W, a ga ni tukaj škoda, njega ni škoda, ker jih imamo dosti. To je to prva stvar. In druga stvar, dobro je imeti v izhodni stopni, kjer bomo stavili mi na izhod še rezonatorje, ker ta izhod ne bo najboljši prilagojen na anteno, je dobro imeti rezervo v izhodni stopni. To je zelo dobro imeti rezervo, rezervo pri tranzistorju v izhodni stopni. Tako da tukaj izhod z rezervo, sprejemna veriga, kako je narejena, sprejemna veriga BFP420 z ojačevalci, ker je 30 decibelov z enim tranzistorjem, se pravi, se nasekiramo, in sprejemna veriga, tukaj vidimo mešalci, pasivni mešalci s hemti, Hemti so tukaj zelo učinkoviti, kot mešalci, do pa še imamo mešalca, IPQ. Fazo obrnemo z enim kabelčkom, fazo obrnemo s kabelčkom, tukaj imamo 90 stopni faznega zvoka in prvi dve ojačevalni stopni z ničelno medfrekvenco. Ne? Tako da je tu zdaj visokofrekvenčna glava naše radijske postaje. Ne? Kako je narejena? Preklop s pin diodem, jaz sem tukaj tisti sicer zelo stare HP3043 uporabil, 3043 ima notri ugrajen čip, ki lahko preklaplja 30 W na 10 giga. Samo v drugačnem ohišju. Dražjem, ne? To je po ceni steklenem ohišju. Sicer se jih ne dobi več teh diod, sem pa namenoma te diode uporabil za preklop antene, zato ker vse sodobne pin diode, tiste, ki jih dobimo v SMD ohiših, so s podobno tehniko dopiranja silicija narejene. Tako da danes imam podobne diode, ki jih lahko še kupim. Recimo, danes je malček težje dobiti diode, ki so spremenljiv upor, recimo BA379, tako je danes težko dobiti. Dela pa to vize tudi z BA379. Težko je dobiti tudi preklopne te diode za VHF tunere, kot je bila BA182. Teha tudi težko dobiste, tako da sem skušal narediti tak načrt, ki dela z vsemi tremi sortami diod in sem tiste najbolj srednje sorte tukaj uporabil. Ne? Tudi ta tranzistor, ki popolnoma prekine tok tej sprijemni diodi na oddaji, je s tem namenem, ker te diode, ki so en malo hitrejše tukaj usmirjene, tukaj dobiste tudi minus 10 V, kadar je oddajnik na oddaji, tako da ta tranzistor takrat čisto odklopi vse kremilje na te diode, da se to sme zgoditi, da ta dioda nič ne obremenjuje izhoda. Se pravi, načrt, ki ne bi bil prilagojen. Mešalnik spet z oddajo, ne ta modulator, mogoče še TUF860, greste na spletno stran mini srkica, pa ga ne boste našli. Zakaj ne? Zato, ker tu je bila spet ena posebna serija, ki so ga delili za proizvajalce baznih postaj. Ampak ker mi imamo toliko tešare od baznih postaj, od mobilne telefonije, ne? Tudi teh mešalcev jih imamo cele kolute te robe, tako da, da tu ni težava tega TUF860 dobiti, drugače pa lahko daste TUF1M, ali kaj taza, lahko daste kakšna druga bo lih tako stvar delala z njim. Ne? No, zdaj pogledamo, kakšna stvar še je, ne? Tiskano vezje, enostransko, ne? Tiskano vezje, tam gor je treba s frezo sfrezati, z malo frezico sfrezati, gor na vrhu je treba z malo frezico sfrezati lukno za oddajniški tranzistor, ne? Da pogledamo, tu je stvar s spodnje strani, večinoma gradniki so SMD, ne? Tudi tukaj, kako imamo narejeno? SMD je sicer večina tuljavcev tam, kjer ne rabimo kvalitete, tu so tuljavce v krmilnih stopnih, ne? Ampak, za izhod oddajnika je pa ta tuljavca tukaj, imam pa zračne tuljave tukaj, tudi na vhodu sprejemnika je zračna tuljava. Ne? Te imajo pa dosti večjo kvaliteto, narejene so posrebrene žice, posrebreno žico sem najlažje izbral tako, ki jo lahko najti. Tu je žica iz žile kabla RG214, 10 cm kabla RG214 in naredite 7 postaj iz nje, ne? Če tega kabla držite, tako da je taka žica, ki se jo da dobiti. Ne? Izhoden tranzistor, vidite tukaj, on ima sicer prirobnico, izolirano prirobnico, ki je prirejena z ugradnjo na hladilno rebro, ampak pri tej moči 4 W izhoda, ta tranzistor ima zelo dober izkoristek, on mogoče tukaj proizvaja 2 W toplote in sama ta prirobnica je zadost velika, da se 2 W toplote izgubi. Tako da tukaj ni potrebno resnje hladilno rebro. No, tisto, kar bi mogoče opozoril, ta tuljavca tukaj, napajalna tuljava z kolektor od tranzistorja. Stopnja bi imela večji izkoristek, če bi imela ta tuljava večjo induktivnost, ampak tukaj je namenoma sam 3 ovoje iz posebrene žice na majhen
polmer 2,5 mm, ta tuljava ima premajhno induktivnost. Je pa to z namenom narejeno. Ker večja induktivnost, ko ima ta tuljava, sicer večja se izkoristek izhodne stopnje, večja se izhodna moč, ampak rajši pobera izhodni tranzistor. Rajši ga ustreli zaradi energije, ki se nakopiči v tej tuljavi, tako da to tuljava je dobro držati majhno. No, še en tak trik je, ki ne vem, če se na tej sliki za dost dobro vidi, in sicer tu so vsi oddajniški bipolarni tranzistori imajo to lastnost, da je zagamana prilagoditi vhoda. Tukaj je treba 6 SMD kondenzatorčku priciniti naravnost na tranzistor. Tukaj ni nobene, no in ni govora o kakšni šminki s tiskanim vjezjem, pa spadi po mirek SMD-ju. Tukaj, če hoče ste vi imeti ojačen od tega tranzistorja, vse te kondenzatorje tukaj, ki jih imamo, per tranzistor, tu mora biti precinjeno naravnost na vhod in po možnosti enako, kot na fotografiji ploščice. Tu je tista kritični del, ki ga je treba upoštevati pri gradnji take izhodne stopnje. Ne? No, zdaj, ker sem enkrat imel izhodno stopnjo, jasno sledijo poskusi, ne? In prvi tak poskus je na mizi, vidite tukaj, PLL je že v škatlici, ne? Zato da me ne bi motil PSK, ne? Tukaj je signal generator za PSK, tako da dajem eno modulacijo tukaj, po tem kablu pride na modulacija, na moj modulator tukaj, to je še ta prvi prototip, je ta mikser, sem mislil prej, da bo to tukaj šlo tudi s hemtem, ni šlo s hemtem žal, ne? Tu sem vodil ta mikser gor, je prvi prototip in tam je preskus, vidite, slabilc pa res bolometer, tako da je tista moč. Niso 4 amaterski vate, tam so 4 resnične vate. Ne? Ker med radi amaterskimi vate in resničnimi vate je razlika. Ne? Včasih zelo huda razlika. Ne? No, škatelca jasno PLL smo morali oklopiti in ne samo stranice, okoli, tukaj vidimo samo stranice, pač pa je treba tudi narediti tudi spodni pokrov in gornji pokrov za PLL. No in sem sestavil z tega skupaj prvi dve postaji, ne? S tem, da sem ponucal tukaj pravkar zgrajen PLL, ta je še brez spodnjega oklopa pa zgornjega oklopa, izhodno stopnjo, in sem recikliral tukaj nekaj starih ploščic, starih BPSK postaj za 23 cm, kjer sem demodulator že zdavne zamenil z novejšimi, ne? Ampak te ploščice so mi ostavile sestavljene, tu se je valjalo doma, sem rekel, saj za prvi poskus štartam iz znane točke, se pravi za prvi poskus štartam iz stvari, ki vem, in tudi to ploščico za preklop, tudi ta je gori iz starih PSK postaj ponucena, ne? Tako ni nič novega razvoja ni bilo, tako da sem lahko prve poskuse naredil. Ne? Zdaj bo pa naslednji korak zamenjati te dve plošči šavja, no se tudi ta nov demodulator ni kaj dosti boljši. Ne? Ta nov demodulator, tisti, ki je imel 8 komadov LM311, tudi tisti je bil kompliciran. Na kako te stvari bolj preproste narediti, no in hec je bil spet ščopen. Dobro, tukaj so spet poskusi teh dveh postaj, ne? Ena je v škatelci, ena je še na prafaktorjih, tam jih je treba še zložiti skupaj. Ne? Kako je šel razvoj tega? Viste, vse slike so po noči narejene, tam je čisto temno okno. Ne? Žal, nimam niti ene dnevne slike, nimam. Škatla, tudi pleharija za samo postajo. No, postaja, vidite, ni nobenega računalniškega konektorja, se pravi, vse lukne so okrogle, se jih da zvrtati. Ne? Ni treba kakšna čudna piljenja ali pa kakšnih čudnih orodij. Ja, ta nov demodulator pa, ideja je, vidite, ta je ta stari tisti z 8 komadov LM311, ta je že izboljšen demodulator, ta se že pozna, da dela boljše. Ampak ta nova verzija, narediti stvari s programirljivo logiko. In tudi s programirljivo logiko, kje je zdaj težava? Se s programirljivo logiko teh TTL-jev tukaj spodaj, na spodni desni strani, tega ni problem zamenjati, tega tukaj. No, kako boste naredili komparatorje? Ali ciniti 8 komadov LM311? Pa še lih tej sosko grlo sistema, to je sranje. No? In tukaj je bilo treba spet narediti miselni preskok. Ne? Se pravi, spet, dobro, tu je ta nov demodulator, če kot bližje posliken, kako je narejen, ampak rešitve jo ne vidite tukaj, rešitve jo vidite na notranjem vezju tega demodulatorja. Notranje vezje zgledajo same gole digitalije. Ne? Se pravi, nič analognega tukaj. Ne? Ja, ampak imamo eno zelo hudo finto tukaj v tem vogalčku gore, v gornjem desnem vogalu te slike, tukaj gor. In sicer imam en inverter in en flip-flop. Ta inverter je ponucen zato, da naredi bias glede na tisto nohco, analogni bias. In ta analogni bias se potem pelje na vse te nohce tukaj, tako da vseh teh 16 digitalnih vhodov se v resnici obnašajo kot analogni vhodi. To je treba narediti zelo natančno, 10 mV napake, tukaj je že katastrofa. Ampak, ker imamo vse skupaj v eni isti alteri, ki je padla z izha waferja iz iste peči, so vse te napetosti enake, ker pač tranzistorje so enake kot jajce jajcu, če so z iste podlage
čipu. In se tudi komparatorji LM311 delajo dobro samo zato, ker sta oba tranzistora na vhodu na istem čipu, sta oba tranzistora enaka med sabo, ker sta za čipa. No, tukaj nimamo dveh enakih, tukaj rabimo 17 enakih. Ne? Enega za referenco, pa ostalih 16 za vhode. Ne? No, drugače, da modulator je silno podoben, ravno tako s 91 števci, ki štejejo hor in dol, ravno tako imam tukaj analogen oscilator, tako da lahko dam kakšenkoli kristal, tukaj, ne? Tako da so vse znane stvari. In zanimivo, zanimivo, glej, kljub temu, da so nis tukaj dosti nohcev dali tere ponuncov, je tukaj malo makrocelic. Zakaj je tako malo makrocelic? Ker ta načrt, ki sem imel tukaj, pravzaprav ustreza notranje zgradbe altere. Altera v notranje zgrena, multiplexer, register, 3 state. Multiplexer, register, 3 state. In točno tu sem tukaj rabil, multiplexer, register, 3 state izhod. In zaradi tega pa rabiš malo makrocelice, ki je še dosto ostalo. Ne? Rečemo, vse te makrocelice, ki sem jim ostalo, lahko bi z njimi naredil recimo PLL za množenje takta. Ne? No, se še pri prejšnji alteri sem vam pozabil povedati, z altero se da celo množiti analogno signale. Tisti množilnik z 220 mega na 440 mega se ga da analogno narediti z altero, da tudi 10 mW moči, vam tudi moči rata full, samo mal preveč kosmatje, ker v alteri mijeljajo še druge stvari noter, se razno šavja v spektru nabere, koje tako ni tolih najbolj zdravo početi. Ampak mogoče bi tudi s tistim postaja dobro delila, ker PSK je itak kosmat, tako da kosmatu za kosmatu smo tam. Ne? Tako da, je pa malo narodno, ker prve altera, če v tak grobi analogni režim zmeljeste, požarje tista altera, požarje tam, požarje, tista altera požarje, požarje 150 mA toka, kar je malo preveč. Ne? Ampak da se narediti čuda stvari, če te v to programirljivo logiko analogni režim spravite. To se da, čuda stvari se da vod narediti. No, to je zdaj preskus tega mojega demodulatorja, jasno preskus 13 cm PSK postaja, slabilc na vhod postaja, pa primerimo en demodulator, drugi demodulator, gremo slabilcem dol, dokoliko pridemo. Ne? Tako naredimo čisto primerjavo, en demodulator, drugi demodulator, tako da vidite tukaj, medfrekvenca je še stara, ničelna medfrekvenca je tukaj stara, demodulator je nov in preskus primerjava eno z drugim, a hrekaj slabše, a hrekaj boljše, kje smo, kako smo. No, pri 1,2 megabita moram reči, da ni razlike. Razlika je pa pri 2 megabitih. Pri 2 megabitih se pa ta nov demodulator pozna. Pri 2 megabitih ta nov demodulator prideste iz 80 kilobajtov na sekundo prenosa. S starim demodulatorjem prideste na 100 kilobajtov, z tistim, z tem z LM311, ki je imel 8 komadov. Torej, ta prvi demodulator sploh ne dela na 2 megabitih uni, ki je imel 7.4 HC, 40.67, tisti sploh ne gre, tisti dobiste 20 kilobajtov. 80 kilobajtov dobiste z demodulatorjem z 8 komadi LM311, ampak so še zmerom osko grlo LM311. S tem demodulatorjem tukaj gre 100 kilobajtov. Se pozna, tako je, kakor si izboljšal vizija, se pozna narediti. No. Naslednja zamisel je bila spraviti še medfrekvenčno jačevalnik v SMD. Tukaj v SMD sem ga sicer spravil na klasičen način, se pravi, 592 sem jih pustil tako, kot so bili, ne? Samo v SMD o hiši. Žal 592 ga počasi proizvajalci opuščajo, to je čip, ki ima 40 let, ne? Sam ni pa zamenjava zdaj. Odličen ojačevalnik, tako da je tukaj mogoče zapoiskati zamenjavo. AGC ni več 4049, UB, kakor so se ljudje jezili name, pač pa je tukaj 74HC 4066, ki se je skazal še boljše. Tako da to gre. No, to je bil poskus, tako da sem obe dve ploščici najprej poskušal, potem sem pa vse skupaj seštukal v eno vizije. Eno vizije, kjer imam tukaj tako 16-fazno vizije iz uporo. Ne? Se pravi, tu je zaenkrat 16-fazen čist modulator, če bi ponucal isti trik, kot sem ga imel pri LM311, se da s tem vizijem celo 32 faz narediti. 32 faz za narediti je pa tukaj, 32 faz za narediti je pa tukaj, že možnost potem imeti QPSK demodulacijo. Se pravi, tudi isti načrt, ta isti zunanji načrt bi lahko uporabil za QPSK, sam notranjo vezje altera rata drugačno, da bi lahko štirfazno demodulacijo izbiral. No, da malček razložim tukaj, ker smo pr teh vezjih. Ne? Kaj pravzaprav tu vezje počne okoli altere? To je pravzaprav AD pretvornik. Ampak ni pretvornik AD pretvornik oskomiselnih Američanov, ne? Ker veste, da Američani ne znajo matematike, to je osnovni aksiom. Ne? In oni poznajo samo kartezični koordinatni sistem. In v kartezičnih koordinatnih sistemih sistemu delijo sam pretvornik, ki naredi napetost pretvori v digitalno veličino. Ne? In potem tudi software defined radio naredijo vse na osnovi tega. Ne?
Oni so svelili, da jaz mislim, da koordinatni sistem je ja treba prilagoditi problemu. In tukaj naredimo polarni koordinatni sistem in tu je AD pretvornik, ki neposredno fazo pretvarja v digitalno veličino. Ne? Sam pač prilagoditi treba. Zdaj, če bi jaz imel uno tovarno čipo za 5 milijonov dolarjev, bi dal dozbuš pretvornike na mizo. Žal me nekče ne posluša. Se tu sem tudi objavil že tam, samo. Pač ljudje ne vejo, da se da narediti stvari boljše, kot tisti, ki delijo digitalno radio. Sam, ljudi, ki delijo digitalno radio, niste prvo matematike naučijo, tisti, ki potem pišejo članke o njih. Ne? Da prvo treba matematiko znati. Tako da tukaj so druge rešitve. Ne? No, in tu se spravi na eno ploščico, eno tiskano vezje. Jaz sem se še malo bal moten spredaj zadaj, pa sem tukaj predvidel še dva vijaka na sredini, ki se sta skazala, da nista niti potrebna za ozemljiti, da se ne bi motlo. No, tu je škatelca, ploščica SMD, večina je tukaj SMD, večina SMD uporov za ta moj špartanski AD pretvornik. Ne? Jaz upam, da pri analog devices, bo kdo tu slišal, mi bo naredil tak AD pretvornik, ki bo imel 256 faz na mes, sam 128 faz in se bo dalo z njim čuda radijskih postaj narediti. Ne? Samo tu, nekdo od analog devices bi mogel tu prečitati, da bi tu napravil taki čip. Ne? Pa, žal jih ni tam znal. Znajo sam kartezični koordinatni sistem, ker pač američani jim ne nese pamet bolj naprej. Ne? No, gornja stran, ja, gornja stran je tukaj nekaj mastnih elektrolitskih kondenzatorjev, ki pač neko filtracijo se rabu in te nesrečne 592, koliko stari čipi so tu, rabijo precej visoko napetost, pa žarijo precej toka. Tako da tukaj ni šlo drhače, kot z elektroliti 1000 mikro rešiti tam stvar. Ne? Pač tu ni bilo druge izbire, da sem lahko rešil to stvar. Ta ploščica jasno, ideja je tukaj narediti eno novo medfrekvenco, en nov ZIF, ne več 592, pač pa ga narediti s čipi, ki laufajo na 5 volt, ne, to je bila ta prava rešitev. Še preklop, tudi tisti preklop, da ne bom imel te stare ploščice, sem vse tisto stlačil na SMD čipovje, pa naredil preklop, sprejem oddaja na eno manjšo ploščico, z eno pomembno razliko. Tukaj BD-135 ali 136 ali pa BD-140 ni zadosti dober. Sicer gre v zasičenje, ampak manj volt paca, prešvah je. Je treba BD-434, dental ali pa kakšen drugi močnejši tranzistor. Tisti načrti, ki so bili od PSK postaj starih, tam je osko grle BD-136 ali pa podoben tranzistor, ki ima prevelik palec. Je treba den tukaj močnejši tranzistor. Ne že drugega, samo močnejši tranzistor. Vse ostalo je znano, pa vse ostalo je isto, kar je bilo že prej na načrtih, tako da ni. No, tukaj je ta tiskano vezje, od spodaj, kako zgleda ta preklop sprejem oddaja, ne. Od zgorej, kar je zapaziti tukaj, kar bi rekel, taka moja grda izkušnja, ta trimer tukaj, ta upam, da bo dober, tiste navadne trimer, jaz sem imel že odpoved PSK 13 cm postaje, ker je trimer drsnik zgubil stik. No, nekaj moram tudi reči, da tiste PSK postaje, ki so imele subharmonski ta modulator, ne, tisto slavno diodo, ki se ni dalo nikjer dobiti BAT14099R, ne, tista stvar je bila precej delikatna na jakost krmiljenja. DBM je dost manj delikatna, tako da tukaj bi bila lahko dva fiksna upora na mestega trimerja in se rešimo vprašanja slaba kontakta na tem trimerju. Ne? No, škatelca, zato to novo postaja jasno manjša, škatla je komaj kaj malga večja od VBFM postaje. VBFM postaja je bila 15x15 cm, ta je 15x17 osnovnica. Lih tako 3 cm je visoka, tako da jaz sem skušal tukaj narediti nekaj, kar bo preprosto, kakor stari VBFM. Tukaj je ta postajca, ki jo imate tukaj razstavljeno, skupaj z prvo verzijo, pa skupaj z ASV-jem. Pogledaj na vse možne strani, vse možne načine, kako ta stvar izgleda. No, tukaj je, kje je ena ta prva postaja končala, v Gorici, ne se to sliko, smo imeli že prej, sem zdaj povečena. Tukaj je PSK postaja, 70 cm, tukaj je ATNC TNOV in ta ATNC, vidite, je s tem flat kablem povezan COM port, tukaj gore ste dvrati port, od ASV-ja, ki ima še dva ATNC-ja. Jasno, samo ta skrbi za reset, ta nima možnosti telekomande reseta, ampak vse je tukaj dvakratna telekomanda, da lahko tukaj resetiram se skupaj, če treba. Se pa resetirajo vsi, vsem se napajanje odklopi, ne? Če je to potrebno. To je v Gorici, no in zelo važna stvar, tukaj gor, antensko sito, lonc, rezonator, sem tudi taha prinesel pokazati. Ta rezonator, te rezonatorčki so zelo fejst, ker lahko mu nastavljaš v srednjo frekvence, tukaj četrt valovni vod, tukaj pa sta dve kapacitivni sondi, ki jim lahko s tem vijakem reguliraš sklop, tako da lahko nastaviš pasovno širino, kakor jo hočeš pri tem situ. Ne? Te so zelo dobri. No, gremo še naprej. Antenca, to ste tu slik, so ste videli že prej, ki je antenca gor, enkrat je bila VBFM, zdaj je PSK tam gor. No, trasa do mene domov, ja, zgleda vse v redu. Ja, razen tega kucla za mojo hišo.
kaj mi šla mrzde. Ta kucel, to je za mojo hišo, ta kucel, jaz Svete Gore ne vidim. Sicer se da z usmirenimi antenami celo PSK na 2,3 giga se da spraviti, sam to je taka zveza, ki jo 5 minut je, 5 minut je, ni 5 minut spet je, ne? Ker pač se ta zveza zelo spreminja. Ne? No, 70 cm nekje VBFM mi je hlih za hlih šel, z motnjami, ampak je šel, občasno imam motnje VBFM. No, in isti rezultat dosegam tudi, praktično isti rezultat, kot VBFM sem dosegel z PSK postaja. Ta PSK postaja ima tiste svoje 6 decibelov več oddajne moči, pa za 10 decibelov bolj učinkovito modulacijo od VBFM, tako da domet je približno isti, kot VBFM postaja. Jaz moram reči tukaj, da radio mobile ni hlih kakšno duvek je dobro urodje, verjetno ima tudi pregrob zemljevid, ker tukaj premakne ste za par metrov položaj vaše sprejemne antene, za nekaj metrov premakne sprejemne antene, pa je za 20 decibelov razliko rezultatov, tako da ni preveč, da se zanašal na te številke, ki jih je radio mobile dal. Ne? No, še zadnja stvar, ki jo imamo z razrešiti, s PSK postajo, je združljivost z drugimi uporabniki. Ne? Tu je spekter od BPSK, tako pride iz postaje, tisti sredinski snop, tam ta glavni snop oddaje, 10 decibelska skala po amplitudi, stranski snopi, prvi stranski so 13 decibelov dol, ne, kakor po teoriji. Razmak tukaj je 2,5 MHz, če je 1,2 MB, je tukaj 1,2 MHz. Kako zdaj to stvar stlačiti v 70 cm radioamatersko področje, ker imamo še druge uporabnike, ker imamo ATV menadžerja, ki bo pisal pritožbo na URS, če smo nekaj tazga naredili. Ne? No, kako narediti? Zdaj treba narediti kakšen račun. Dobro, ta prva stvar je, bomo poskušali stvari malo filtrirati in mi še naše lonce lepo preskusimo in vidimo tam na spektralnem analizatorju, da je rezultat že dosti boljši. Ne? Če se ta rezultat en malčko od blizu ogledamo, en filtriran PSK je lahko dosti, dosti boljši, ima sicer še nekaj stranskih snopov, ampak ta stvar ni več toliko huda, kot tisti tak, kot je prišel iz postaje ven, ne? Tisti grobi PSK. Nekaj bi se dalo tudi z regulacijo, modulacijo v sami radijski postaji bi se dalo narediti, ne? No, ampak, če naredimo, pogledamo za konc, na konci račun, kakšne potencijalne motnje lahko mi z radijsko postajo naredimo in kdo so te potencijalni motilci, ki jih lahko motimo. In če jaz naredim tako, kot sem napravil na Sveti Gori, 430,8 MHz, da imam center PSK postaje, jaz bom tukaj v glavnem motu vhode FM repetitorju. Ampak dajmo zdaj narediti račun. Račun pravi, da moja PSK radijska postaja ima različno polarizacijo, ima vodoravno polarizacijo, jagica je vodoravna, medtem ko FM repetitor je imel pokončno anteno za sprejem. Ne? Tu je približno 20 decibelov izgub je zaradi tega in 20 decibelov izgub je zaradi tega, zato ker moč PSK postaje je porazdeljena na 100-krat širši spektr. Se pravi, na enoto spektra prije 100-krat meni moči še 20 decibelov. Ja, ampak jaz, če nočem te motnje imeti na vhodu FM repetitorja, moram zagotoviti vsaj razmerje signal motnje 10 decibelov. Tako da je 30 decibelov, minus 30 decibelov slabljenja je treba zagotoviti tukaj. Ne? No in odkud bom teh minus 30 decibelov slabljenja ugotovil? Za razdaljo. Ne? Se pravi, če pogledam, da moj domet, koristim domet repetitor, rečemo, da bi bil 100 km, tu pomeni, da ker moč upada v praznem prostoru s kvadratom razdalje, tu pomeni, da motilc mora biti vsaj 3 km proč od repetitorja, da ta repetitor ne bo imel moten. In temu pogoju mislim, da je pri nas povsod zadoščeno, če nimamo ravno na isti lokaciji FM repetitorja, s ta širokim razmakom, in 70 cm PSK paketa, zagotovo je tisto najmanj 3 km proč, tako da ta pogoj je izpolnjen in z tega stališča PSK postaja ne more nikakor motiti 70 cm repetitorja. V resnici je ta razdalja še dosti manjša, zakaj? Zato, ker vemo, da vsi FM repetitorji imajo za nič duplekser. In če je duplekser za nič, to pomeni, da repetitor v glavnem sam sebe moti z lastnim oddajnikom in na hodomet še toliko manjši, ampak on je še toliko manj dovzeten za naše motne. Ne? V obratni smeri, da bi FM repetitor nas motil, se tu niti najmanj ne bojim. Zakaj? Zato, ker FM repetitor itak nišče ne uporablja. So tam, vidiš radioamaterija, parkrat pritisne, mu zašmi nazaj repetitor, mu hoče otipka klic in tako, aha, dela. Ampak jaz še nisem slišal radioamaterskega pogovora preko FM repetitorja na 70 cm. Tega na našem koncu jaz še nisem slišal. Repetitor je tam, je vključen, se ja sicer da poklicati, ampak nihče preko njega ne govori. Tako da moten v obratni smeri se jih ne pričakujem, ker tam nikogar ni. Ne? No, druga možnost je, da jaz, je treba razmisliti za motnje v tem področju 400
432 do 432-4, kjer so oskopasovne modulacije, kjer se dela tekmovanja. Ne? Tukaj oskopasovne modulacije, kaj bom jaz napravil? Ne? No, ta prva stvar, DX-eri rabijo tudi vodoravno polarizacijo. Jaz na polarizaciji ne morem tukaj čist nič računati, nič decibelov sem napisal. Ne? Ista polarizacija je žal tukaj, od polarizacije se nimam kaj pričakovati, pač pa je različna pasovna širina. PSK uporablja tisočkrat večjo pasovno širino kot SSB. Ne? Sito. CV sito je še dosti ožje. No? In zato, da je ta energija PSK spektra enakomerno porazdeljena, poskrbi Scrambler. Ne? Scrambler vam naredi skoraj perfekten šum iz tega, tako da ne bomo imeli kakšne ostre konice v tem spektru. Ne? In tu je faktor 30 decibelov. Ne? Razen tega, jaz skrbno izberem oddajo moje PSK postaje in sicer na kakšen način. Na ta način, da bom jaz, če dam tu 433,8 in 1,2, sem v tej ničli tukaj. Tukaj sem še brez filtra, sem na minus 30 decibelov, sitom tukaj prijem na minus 45 decibelov, vidite po sliki. Če dam sito vmes, če dam to filtr. Se pravi, dobro, če vzamem najslabši primer, minus 30 decibelov, je tukaj 60 decibelov, ne, minus 60 decibelov. Od mojih 4 vatov moči oddajnika mi ostanejo tisto, kar ker jaz se zganjem motilca, padem na 4 milivate. 4 mikrovate, 4 mikrovate, 4 mikrovate moči jaz oddajam v pasovni širini tekmovalca na 70 cm področju, ki dela tekmovanje na 70 cm. Ne. Ja, ta stvar je za kar za neke velikostnih razredov manjša od tega, kar počnejo drvarje, kadar se odpravijo na hrib sekat drva. Ne. To je zanemarljivo majhna moč, je tukaj te 4 mikrovate. Tako da spet se nimamo kaj bat tukaj, da bi naredili. Edino resno vprašanje tukaj, ki bi ga postavil na 70 cm, je, če imamo lunatika na 70. Lunatik pa res rabi tiste najmanjše signale in lunatik pa te 4 mikrovate ga bojo motli, če so nekje na hribu 10 ali pa 20 km proč od njega. Tu pa lunatika moti. Pri luni pa je tu je problem. Zdaj, koliko je prnes aktivnosti na 70 cm preko lune, jaz mislim, da prnas ni nobenega. So ljudje, ki so na 2 metrih, so ljudje, ki so na 23 cm, na 2,3 giga, na 10 giga, ampak ne vem, da bi kdorkoli v Sloveniji delal luno na 70 cm. To mi ni znano. Tako da... Kje? No, ma zelo majhna aktivnost je 70 cm luna. No, in za tisto lahko smo tudi toliko videvni, se nazadnje nebrezhibni protokol ne svinja neumnosti okoli. Za tisti vikend, kar je tekmovanje preko lune, a pač ne uporabljamo, ne? Se ne bome to. Ja, robim. Da se nekaj sfiltrirati, ampak je dokaj, glej, robi tukaj, da se nekaj sfiltrirati, lahko gremo pogledati nazaj, nekaj je filtrirano v basebandu, ne? Da se nekaj sfiltrirati, samo ni tu glih tisto, kar bi si človek želel, ne? Se mi vsi vemo, da v basebandu se da perfektno sfiltrirati in potem ni nobene težave. Ne? Je tukaj noter, je v tem vodu je dušilka. Ne? Ena. Imam možnost, celo ta filtr ima dosti večjo, imam možnost tukaj drugačne dušilke, da drugačne kondenzatorje. Lahko tukaj sfiltriram. Je predvideno na tiskanem vezi, zaenkrat tu ni narejeno. Je predvideno, ampak tu se pozna na prvih dveh snopih, unih, ki so 13 decibelov dol. Na tistih dveh se to pozna. Ne pozna se pa, kadar greš bolj daleč proč. Kadar greš bolj daleč proč, tisto je pa izhodna stopnja, tukaj je razred B, ni razred A. V razredu B, ta tranzistor dela v razredu B na izhodu, ne? In razred B, tisti motnje široko proč, jih naredi tisto intermodulacijsko popačenje, ker dela razred B pri nizkih frekvencah. Ne? Ker IMD od razreda B, če je tukaj ena, je kakšna kreda tukaj v tej predavalnici, tu brez krede smo tukaj, zdaj smo brez krede, ne? Vsi delajo z računalnikem, pa ni kredit. Če ne bi narisal na tablo, kom je finta. Zdaj, edino, če vam zalaufam kakšno risanje na računalniku, na tako, ker kredit ni. Ne. Ja, je kredit. Našli kredit. Če narišemo, da mi novo treba po računalniku risati, ne? Če narišemo tako, logaritem pohodne moči, ne? Logaritem izhodne moči, ne? Zdaj, linearna moč v enem ojačevalniku gre tako, dokler ne pride v zasičenje, ne? Linearna moč, ne?
Intermodulacija gre za tretjo potenco, ne tepiti, 40 stopinj tukaj, ne. Intermodulacija, intermodulacija tretjega reda je tukaj arkus tangens od 3, ne. Pa tudi gre v zasičenje in v zasičenje imate tistih slavnih 13 decibelov, ki se jih ne moramo reči, ne. Ampak zdaj, razred A gre sem dol, ne. Razred B pa naredi tisto hrdo stvar sem, ne. In tisto popačenje na velikih oddaljenostih, ne. Ti filtracijo v bezbendu nič ne pomaga, ker je razred B toliko svinjski tukaj, ne. Ta svinjerija od razreda B je tista, ki ti naredi lumperijo, ne. Če redamo tukaj P, pa moč intermodulacije tretjega reda, ne. Tako da tam se, jaz sicer predvideni so gradniki, elementi na tiskanem vidu, lahko jih zacinim, lahko to preizkusim. Za enkrat časa nisem imel, ker ta zveza, o kateri govorim, kar so bili poskusi narejeni, je bila postavljena v ponedeljek ta teden. In zdaj četrtek sem bil še v Ljubljani, sem predaval in včeraj sem risal slikce za predavanje. Ne? Za ta predavanje so bile slike narejene. Ne? Tisto bi lahko napravil, ja? Takrat bi tisto bi pomagalo, da bi ga spravil v A razred takrat tranzistor. Ne? Sam pole pomeni vse, ker tukaj sta zadnja dva sta v A razredu, samo prvi je en AB razred, še ta ni čisti A, to je AB razred. Prvi, druga dva sta oba B razred, ima sta oba prednapetost za B razred tukaj, tako da sem gledal en malček na to, da bo tudi tranzistor še kaj preživeli. Dalo bi se pa, ker ta tranzistor ne izhode toliko kujenski, da ga lahko komod damo v A razred, toliko je predimenzioniran, da bi ga lahko. Sam hladilno rebrce pole gor, ne? Pa A razred, tu bi pa šlo. Ma nekaj poraba gre zdaj, če ni tu črna prst, ker na sončne celice. No, se jaz mislim, ta postaja je verjetno ena zadnjih, ki je 12-voltna logika. Tukaj so vsa vjezja za 12-volt bledeljena. Ne? Mislim, da tudi naše postaje bo treba jeti, ker čiparija gre na nižji napetosti in tu. Verjetno glavna napetost 5-voltov, danes tudi izhodne stopnje, če pogledate, kje dobiste izhodne stopnje za 23 cm, za 13 cm, za 3 giga, za 3,4 giga izhodne stopnje, je vse 5-voltno. In med 5 voltov, kakor glavna napetost po postajah, in potem z signalne stopnje stabilizirati na 3,3 ali pa še na meni. Ne? In na ta način, ker znižeš napajalno napetost, tudi poraba gre dol. Kar zame na črni prsti je, vse je odvisno od porabe na črni prsti. Ne? Vse zavi, koliko porabe imam, koliko si lahko privošči na tistih nekaj sončnih panelov, kar jih imam. Ne? Tako, dobro. Ja, četrt ure več odmora, četrt ure več sem jaz govoril. Nekaj. Okay.